Na svetu ni zaklada, ki bi mogla ga kupiti, ni dežele na tej zemlji, ki bi jo mogla bolj ljubiti. Nekomu dom je brez primere, drugemu le kar pozna, a zame tu je vse bogatstvo, najlepše je, kar človek rad ima. Otočno nam pesmi zvenijo, čeprav smo veseli ljudi, besede se zlivajo melodijo, ko zapoje koroško srce. Otočno nam pesmi zvenijo, čeprav smo veseli ljudi, besede se zlivajo melodijo, ko zapoje koroško srce. Odhaja v mladi rod, koroško v srcu nosi v povsod. Po njene lepe pesmi pil, jokal in se veselil, kjerkoli koročec naš bo živel. Čeprav smo veseli ljudje, besede se zlivajo melodijo, ko zapoje koroško srce. Otočno nam pesmi zvenijo, čeprav smo dobro večer. Otožno nam pesmi zvenijo, čeprav smo veseli ljudje. Besede se zlijejo v melodijo, ko zapoje koroško srce. In z nami je bilo eno od čudovitih koroških src. Vera Trofela. Franci, zdaj bomo pa pozdravila. Dobro večer. Do večer. To je namreč nocojšnji voditelj Franci Pongrac. Jaz je pa dovolil, da mu mičkeno pomagam. A velja? Ja. Se strinjate? Super. A se fajn počutiš? Je rekel Franci, da vam lahko nekaj zaupam. Pravi, celo življenje sem si želel, da bi lahko kdaj tak napovedoval, dan se bom pa naučil. Mi vsi skupaj bomo pa Francijo pomagali, a je tako? Vidiš, koliko aplauzov si že dobil? Sicer pa dobrodošli v večeru, ko si bomo podali roke in se ozrli po poti društva Sožitje Mežiške doline. Društvo v tem letu praznuje 50 let predanega in trdega dela z veliko volje, vztrajnosti in ljubezni. Pot ni vedno lahka, ni vedno ravna,
a z roko v roki sledijo zastavljenim ciljem in jih tudi dosegajo. Tkejo se čudovite in nepozabne zgodbe. Daleč je tisti 20. junij 1967, ko se je začela pot društva. V 5 desetletjih se je v Sožitju zvrstilo ogromno programov in dejavnosti. Srečanja, tabori, izleti, seminarji, letovanja, povezovanje z regijskimi društvi. Med programi društva zasledimo metuljčke, pa klasje, klub prijateljev, športom in rekreacijo skrbijo za zdravje in še mnogo ostalih zgodb pišejo. Da pa dogodki ne zbledijo preveč, utrinke pestrega dogajanja zabeležijo v glasilu Z roko v roki. Pišejo članke v glasilo Zveze Sožitje, Naš zbornik in v občinska glasila. Združuje jih dogajanje, ki je vsaj tako barvito in slikovito kot ta prelep jesenski večer, v katerem smo se danes tako čudovitem številu združili. Franci, pridi bliže. Jaz sem naštela zdaj en kup stvari, ki jih počnete v društvu Sožitje, vem pa, da sem pozabila na nekaj zelo pomembnega. Boš mi ti pomagal, kaj sem pozabila? Muziko. Na muziko sem pozabila, na glasbo sem pozabila, pa jaz vem, Franci, da si ti tudi en odličen pevec, pa jaz te zdaj še ne spustim, ker si moj sovoditelj. Bom tudi zaupala, da je prejšnjo sredo Franci na Koroškem radiju tak lepo zapel. A zdaj tudi malo? Katero si zapel, a se spomniš? To nima pa lepo kapo. Dajmo dvorana malo Francijo pomagati. Franci, takrat ti je šlo odlično. Bom kako, kak verz zapela. Dej. Bomo ja, malo pomagali. Probava. Če bo šlo. 3, 4. To nima pa lepo kapo, lepo kapo to nima. Zaštrikava moje herta, kje naš hrde se spozna. To nima pa lepo kapo to nima. Zaštrikava moje herta, kje nas žikanje ste spozna. Franci, super si tole zrihtal, vsi so peli, cela dvorana. Jaz sem videla župani, pa županja so tudi peli, tudi znajo naše koroške pesmi. Zdaj pa je čas, da mi dva napoveva, oziroma da ti napoveš naslednjo glasbeno točko. Da ti malo pomagala. Vera Trafela. Tako je, Vera Trafela prihaja še enkrat na oder. Hvala lepa Franciju in Barbari za tako lepo najavo. V svojem imenu iskrene čestitke Sožitju za vaših častitljivih 50 let. Ponosna sem, da sem lahko danes tukaj z vami in želim si, da v takem Sožitju, kot ste živeli do zdaj, živite še naprej. In jaz obljubim, da bom z vami, kadarkoli in kjerkoli. Prijateljstva bom narisala najin čas, ki črne bo in ne bil, bova le ti in jaz. Ljubezen ima barve, pa vendar tako diši, in ko se dotakneva kože, sem to lahko jaz, lahko si ti. Res je, da je tvoje življenje drugačno od mojega tu, a prav zato, prijatelj moj, lepo mi je s teboj. Res je, da je tvoje življenje
tu, a prav zato, prijatelj moj, lepo mi je s teboj. Na mehko blazino otroške igre oba polagava svojo dlan. Ko boš odrasel, bom jaz velika in svet kot nalaž, da stopiva van. Res je, da je tvoje življenje drugačno od mojega tu, a prav zato, prijatelj moj, lepo mi je s teboj. Res je, da je tvoje življenje drugačno od mojega tu, a prav zato, prijatelj moj, lepo mi je s teboj. A prav zato, prijatelj moj, lepo mi je s teboj. Vedno odlična pevka in seveda tudi oseba Vera Trafela. Od koroškega srca preko mavrice prijateljstva pa smo prišli do nocojšnjega prvega govornika. To je predsednik Društva Sožitje, gospod Marjan Vrbnjak. Prosim. Lep pozdrav tudi v mojem imenu in v imenu Društva Sožitje. Hvala, da ste se vzeli čas, da skupaj proslavimo naš jubilej. Dne 20.6.1967 je bilo ustanovljeno Društvo za pomoč duševno nezadostno razvitim osebam. Tako se je zgodba sožitja v Mežiški dolini pred 50 leti začela, ko nas je v teh dneh pot zanesla do gospe Marije Štandekar, ki je bila med pobudniki ustanovitve, smo jo vprašali, kaj je bil razlog, da so pred toliki leti, ko si je komaj kdo upal na glas pregovoriti o duševni prizadetosti, razmišljali o ustanovitvi društva. Odgovor je bil kratek in jasen. Želeli smo, da bi se starši med seboj čim bolj povezali. Po toliko letih je povezovanje še vedno rdeča nit našega sožitja. Ves čas smo strmeli k enemu cilju. Povezati med seboj otroke z motnjo v razvoju, njihove starše in strokovnjake. Skupaj smo tlakovali poti, ki vse osebe z motnjo v razvoju vodijo v aktivno življenje, v družbo, kjer so videni, slišani in upoštevani. Seveda, velikokrat pri svojih dejavnostih potrebujejo pomoč. Hvaležni smo našim prostovoljcem društvu, ki z veliko srčnosti in znanja vodijo društvene programe. Prostovoljci postajate pomemben steber, brez katerega si našega delovanja ne moremo več predstavljati. Veseli smo dobrega sodelovanja z vsemi lokalnimi skupnostmi in različnimi ustanovami v dolini. Vedno bolj postajamo soustvarjalci življenja v domačem okolju. Veliko kamenja smo skupaj odstranili s prehojenih poti v teh 50 letih. Ko gledamo v prihodnost, si želimo skupaj z vami soustvarjati družbo, ki bo sprejela vsakogar takšnega, kot je, brez strahu in brez predsodkov. Navabila in plakate za današnjo prireditev smo zapisali naslednjo misel. Ne pojdi za mano, ne znam te voditi. Ne hodi pred mano, ne morem slediti. Ob meni korakaj, prijatelj mi bodi. Ko prijateljstvo razpre krila, potem se ni več česa bati. Želimo si korakati skupaj z vami vsemi,
toliko hitro, kot to zmore najšibkejši med nami. Želimo biti prijatelji in želimo si prijateljstva. Hvala vsem, ki ste v vseh 50 letih dodajali kamenčke v mozaik Društva sožitja Mežiške doline. Takole po kakem govoru, Franci, se strinjaš, je pa fajn, če je spet malo glasbe, a ne? Zdaj jaz upam, da sem si približno dobro zapomnila, ker je toliko enih danosti v tem fantu, ki prihaja na oder, zelo zagnano in predano igra trobento. Je član 2 pihalnih orkestrov. Je član komorne skupine Trobil. Non-stop je takole po tekmovanjih pa po nastopih iz odra na oder. Ampak ker mu še očitno vedno dosti časa ostaja, še pa tako mimo grede plavanje trenira. In spoznajemo zdaj tega čudovitega, čudežnega fanta. Franci, pomagaj mi, kdo prihaja na oder? Anej Gorenjak. Tako je, Anej Gorenjak. Poleg muzike že čudovito obvlada javno nastopanje. Si pogosto na odrih, sem rekla, a ne? Ja. Uživaš na odru? Ja, ful. Jaz mislim, da tudi čisto vsi vejo, da je tvoja mama prej pa pela, a ne? Ja. A ta pa tam zadi tudi posluša, kako bo sin zaigral. A ne? Ja. Tudi ata odličen trobentač. Nekaj povejva, a ne, danes boš zaigral eno pesmico, jaz ne vem, katera je to, vem pa, da si z njo nekje zmagal zelo, zelo prepričljivo. Katera pesem je to? Turnabout. En aplavz za spodbudo. A ne, izvoli. Ja, takole tudi lahko zveni trobenta 11-letnika. Anej Gorenjak.
So dnevi, so leta in so pomladi, ko se imamo preprosto radi. So trenutki, ko je treba na novo začeti in so ljudje, ki jih je treba preprosto objeti. Ta svet je lep, če nekomu nekaj daš. Ta svet je lep, če nekoga rad imaš. Če stisneš roko komu, ki ga kaj boli. Ta svet je lep, če si človek do ljudi. Tako je zapisal Tone Pavček. In v društvu Sožitje tako zelo veliko dajejo, imajo radi, podajo in stisnejo roko, bodrijo, razumejo, pomagajo, tolažijo. Z nami ta večer pa tudi gospa Katja Vadnal, predsednica Zveze Sožitje, in vas prosim, če se mi pridružite. Spoštovani, spoštovani, drage prijateljice, dragi prijatelji, ta svet je res lep. Posebej lep je, kadar sem lahko z vami na Koroškem. 50 let delujete, zato seveda vsakemu posebej in vsem skupaj iskrene čestitke v vašem jubileju. Lahko tako ja, Lahko ste res ponosni na pot, ki ste jo prehodili in programe, ki ste jih izvedli, na prijateljska druženja, ki ste jih pripravili. Opravili ste veliko dela in napravili veliko dobrega za naše hčere in sinove s motnjami v duševnem razvoju, za njihove družine, širše in ožje. Ni čisto res, da ne znate voditi. Pa še kako znate voditi. Kako postrojito zvezo, kadar bi želela po svoje, pa ne gre. Znate tudi slediti, predvsem pa ste zvesti in zanesljivi prijatelji in sodelavci. Zato hvala vam. Vse pa kaže, da tudi v prihodnje, da bo nič manj dela. Vsi skupaj bomo zavihali rokave, da bodo lahko naše hčere in sinove samostojno živeli v stanovanjskih skupnostih, in da bodo njihova znanja in sposobnosti, ki jih ni malo vključena v razvojna prizadevanja naših občin in države v celoti. Poskrbeti bomo morali tudi za učinkovite mreže, socialne mreže pomoči našim družinam, predvsem družinam starostnikov, da bodo lažje reševali svoje posebne težave. Pa še veliko tega se bo našlo. Vendar pa seveda danes ni dan za prihodne naloge, danes je dan za praznovanje. Prepričana pa sem, da bomo tudi vse naloge opravili tako dobro kot do sedaj, tudi zato, ker je z nami društvo Sožitje Mežiške doline. Hvala vam, pa zaploskajte vsi. Hvala lepa, gospa Vadnal. Otroci, malo mi pomagajte, vi ste pevski zbor katere osnovne šole? Ne rabite sploh vi tukaj povezovalca. Tako je pevski zbor osnovne šole Franja Goloba Prevalje. Tam zadnji jaz vidim, da je že Andrej pripravljen, pridi na harmonki pa učiteljice. Ja. Pevski zbor osnovne šole Franja Goloba Prevalje pod vodstvom Anite Kordež Gregl in Nina Juraja. In kot sem rekla, tudi Andrej Švab, sicer član ansambla Rosa, ki se nam pridruži kasneje. Zatem na oder prihajata Liza Pušnik in Jan Kordež pod vodstvom Tatjane Mori. Uživajte. Med hribi, pa to nič ne del.
ničim ni ostalo in zato naj nekdo da svojega imalo. Kdor ima, ta naj da, zjasni naj misli črne, več ko daš, več imaš, vse dobro vse se vrne. Ko bo kdo potreboval pomoč, daj mu jo, ne obračaj glave proč. Zdaj je čas, pokaži svoj obraz za dobre stvari. Dajmo, dajmo tisto malo stran od sebe, dajmo jim na rano vsaj obiš. Jutri kdo usmilil se bo tebe, če boš prosil za drobiš. Dajmo, dajmo upanje jim obudimo, dajmo jim priložno za naprej. Saj sanje, naj sanje, ki so daleč skrite, živijo odslej. Lepo je deliti. Kdor ima, ta naj da, zjasni na misli črne. Več ko daš, več imaš, vse dobro vse se vrne. Ko bo kdo potreboval pomoč, daj mu jo, ne obračaj glave proč. Zdaj je čas, pokaži svoj obraz za dobre stvari. Dajmo, dajmo tisto malo stran od sebe, dajmo jim na rano vse obliž. Jutri kdo usmilil se bo tebe, če boš prosil za drobiš. Dajmo, dajmo upanje jim obudimo, dajmo jim priložno za naprej. Saj zanje, naj sanje, ki so daleč skrite, živijo odslej. Lepo je budimo, dajmo jim priložno za naprej. Se zanje, naj sanje, ki so daleč skrite, živijo odslej. Lepo je deliti. Liza Pušnik in Jan Kordež, bravo, odlična sta bila, poklon, hvala. Lepo je deliti in lepo je podati roko. V imenu Sožitja Mežiške doline pa bo zdaj spregovorila nekdanja predsednica, gospa Danica Ozimic, prosim. Dobar večer. Ko danes slavimo ta visoki jubilej, 50 let delovanja, skrbi in naklonjenosti osebam z motnjami v duševnem razvoju, njihovim svojcem, mi spomin seže daleč nazaj. To sem kot mama že skoraj 50-letnega sina, kot dolgoletna prostovoljka in dolgoletna predsednica, prav tako v vlogi prostovoljke. Kako postane človek prostovoljec? Kakšni vzgibi ga pripeljajo na to pot? Ne rodimo se za to vlogo, ne rodimo se kot predsedniki, ne rodimo se kot starši otrok s posebnimi potrebami. Zgodi se. Ko skozi čas sprejmeš svoje doživljenjsko poslanstvo, se začneš ozirati za novim obzorjem.
Želiš spoznati še druge starše, kaj ti nujno potrebuješ ob sebi, poleg strokovnjakov, še nekoga s podobnimi izkušnjami. Skozi leta odraščanja našega sina, izkustvenega učenja, se je sčasoma porodila zavest, da morda pa že lahko sam ponudiš svoje izkušnje drugim in to lažje uresničiš kot prostovoljec. S tem v veliki meri pomagaš hkrati sebi in svoji družini. Rečeš si, kar je dobro za potrebe tvojega otroka, bo gotovo dobro še za marsikoga. Tekom časa so se porajali ideje in dopolnilni programi, ki so počasi prišli v prakso in vsakdanji ritual življenja. Dodatne dejavnosti članom bogatijo življenje, jim zapolnjujejo prosti čas, imajo možnost biti ustvarjalni vsak po svojih zmožnostih, počutijo se koristni in sprejeti. To je vodilo društva vseh 50 let, vodilo vseh prostovoljcev, da jim po danih zmožnostih lepšajo in osmišljajo življenje ter pomagajo njihovim družinam v stiski. Naše ljudje so vredni vsega spoštovanja, kajti v veliki meri prispevajo k večji uravnovešenosti naše družbe. Svojo preprostostjo razbijajo njeno materialnost. Društvo njegovemu predsedniku, prostovoljcem, še posebej preteklim predsednicam in predsednikom iskreno čestitam za vsa ta leta nesebičnega in humanega dela. Še v nadalje vsem skupaj želim obilo uspehov, vam želim obilo uspehov in poguma pri razvijanju novih dejavnosti in projektov ter vztrajnosti pri zagotavljanju pravic vsem našim otrokom, mladostnikom in starejšim z motnjami v duševnem razvoju. Smelo naprej, še v prihodnjih 50 let in naprej. Čestitke. Zdaj pa na oder vabim, če je z nami kateri od dosedanjih predsednikov Društva sožitja Mežiške doline, Jože Sedelšak, gospa Marija Štandekar se je opravičila, morda je z nami Franček Ivartnik ali Marjan Lačen, gospa Zmaga Prošt se je prav tako opravičila, morda je tukaj Erika Žagar, prosim, če se mi pridružite. Kar pogumno. Fantje imajo tam rožice pripravljene, če prav vidim. Mogoče beseda ali dve. Ob tem lepem jubileju, kakšna beseda, kakšna dobra želja za naprej, karkoli. Ja, jaz sem v glavnem vesela, da sem bila sodeležena v tej zgodbi, v teh čudovitih 50 let, ko smo soustvarjali to društvo. Lahko rečem zdaj, da je društvo od nekoč, ko smo bili še v povojih in še ni bilo vseh teh programov in vseh teh načinov združevanja in pomoči, zdaj zelo, zelo napredovalo, kar tudi želim še naprej naslednjim voditeljem. Dobar večer vsem skupaj. Tu z mano je prva predsednica, ki je iz vrst staršev, ki je prevzela društvo in mislim, da takrat je bila velika želja tudi strokovnih delavcev, da bi starši čim prej spoznali, da bi tudi oni vodili društvo in od 91. leta društvo vodimo starši. In sicer moram pa reči, da v veliki meri in pomoči vseh strokovnih delavcev, od zdravstva, šolstva, vseh branž, ki so, nam pomagajo in samo z roko v roki smo to uspeli narediti. Hvala lepa.
kaj vse se da z roko v roki, kaj ne? Ples je za plesalce naše folklorne skupine način sprostitve in zabave. Z njim pozabimo na stres, se odklopimo od vsakodnevnih težav. Smeh in veselje nas napolnita s pozitivno energijo. Radi veliko nastopamo in s tem pokažemo, kaj znamo in kaj nas veseli. Ohranjamo poznavanje folklornih plesov zgornje Mežiške doline. Na harmoniki nas spremlja naš prostovoljec Alojz Pratnekar, ki mu nikoli ni težko si vzeti čas in za nas raztegniti meh. Tako so zapisali pri folklorni skupini CUDV Črna na Koroškem. Danes se bodo predstavili s spletom, ki so ga poimenovali Godovanje. Tako bodo njihovemu Jožeku ofirali za njegov godovni dan. Mu zapeli, voščili, na to pa sledi zabava s plesom. In vabijo vas, da se z njimi poveselite tudi vi. Folklorno skupino vodi gospa Mateja Osojnik. Bye.
tako čudovito so odplesali in tako lepi so v teh narodnih nošah, kaj ne? Tadeja Štahel, učenka osnovne šole Joričevega Drečka, je zapisala: živimo skupaj z invalidi, živimo skupaj, živimo tesno, živimo skromno, živimo lepo. Živimo skupaj, radi se imejmo, živimo skupaj, živimo mirno. Živimo z invalidi, bolni in zdravi, živimo srečno, živimo z ljubeznijo in radostjo. Od poezije pa k naslednjemu govorniku pred mikrofon vabim župana občine Prevalje, doktorja Matica Tasiča. En lep dober večer, želim vsem skupaj iskrene čestitke ob vašem zlatem jubileju, spoštovani člani Sožitja. Iskrena hvala za vaše humanitarno, prostovoljno, izjemno dobro, strokovno, prijateljsko in še kaj bi lahko rekel delo v teh 50 letih. Veliko lepih besed je bilo že izrečenih, zato vam želim, da bi tako v takem strpnem sožitju in dajanju in delovanju vztrajali še naprej. Iskrena hvala in iskrene čestitke. Hvala lepa, gospod župan. Franci, ti si zdaj nekaj časa tam malo opazoval, a vse poteka tako, kot treba? Ja, jaz sem opazoval te malo, ja. Kaj se naučim, te se znam. A sem ga kje polomila tudi, ali je bilo vse v redu? Vse v redu je bilo, ja. A boš še kdaj kako prireditev hotel z mano voditi? Ja, kar fajn je s tabo biti. Ja, hvala enako, Franci. Zdaj pa spet malo muzike, ne? Ja. Už mi pomagal. Koga vabimo na oder? Ansambl Pik. Kje so fantje? Ansambl Pik. A vidiš, lepo si jih napovedal, so prišli. Opazujem, kakšne želje kdo ima. Zdi se mi, da za denarjem marsikdo se lepeha. Ko ljudi kdaj opazujem, kar pri srcu stisne me. Saj denar ne kupi sreče, ta v ljubezni skrita je. Ko ljudi kdaj opazujem, vprašam se, kam pelje to. Marsikdo le k sebi grabi, ko da cel svet kupil bo. Ni več časa za pogovor, za družino so ljudi. Za otroke, za starejše, dole si vrat rekel bi. Zabodi se v nič ne boš, ko ta svet boš zapustil. Niti sveč, ti šeči krož, ti na grobi boš dobil. A če pridem boš pošten, delal dobro boš samo. Tudi ko boš dale stran, na te lep spomin še bo. Ko ljudi kdaj opazujem, vprašam se, kam pelje to. Marsikdo le k sebi grabi, ko da cel svet kupil bo. Ni več časa za pogovor, za družino so ljudi. Za otroke, za starejše, dole vsem rad rekel bi. Zabodi se v nič ne boš, ko ta svet boš zapustil. Niti sveč, ti šeči krož, ti na grobi boš dobil.
če pridem, boš pošten, delal dobro boš samo. Tudi ko boš dale stran, na te lep spomin še bo. Pridem, boš pošten, delal dobro boš samo. Tudi ko boš dale stran, na te lep spomin še bo. Evo takole, hvala lepa za aplavz. Kot že rečeno, smo ansambl PIK in prihajamo iz okolice Šentjurja pri Celju. Takole, veliko veselje nam je, da ste nas povabili tule med vas na Koroško. Tukaj smo že ene parkrat špilali, ampak večinoma imamo pa špile na Štajerskem, ne, tam, kjer smo doma. Tako da radi pridemo, se poveselimo, sploh če gre za takle dobrodelni namen. Tako da tale skladbica je bila Sabo nesel nič ne boš, valček, s katerim smo se predstavili na festivalu Graška gora 2016. In tam smo tudi prejeli tretje nagrado za besedilo. Hvala lepa. Zanjo smo posneli tudi videospot, ki se vrti na TV Golica, pa tudi na YouTube, ga zdaj lahko najdete, vtipkate noter, Sabo nesel nič ne boš in videospot se vam bo prikazal. Takole, mi bomo zaigrali še za vas eno skladbico, zelo bolj frišno, za vse mamice tule, ena lepa skladbica še za te mami. Takole je bila želja, da je danes zaigramo, sicer bi mogoče kaka polka pasala, ampak tudi to bo, mi bomo pa danes zašpilali dva valčka izjemoma. Takole in gremo, fantje, za te mami in hvala lepa še enkrat. Skrita želja dveh mladih zaljubljencev, sem čutil ljubezen tvojo, veliko sem je imel. Prinesel sem koš veselja, ko zvedela za me si, čeprav sem v jutrih ranih slabosti povzročal ti. Prvič sem svet zagledal, srce ti kipelo je, čeprav srečo so neskončno, že nove skrbi prišle. Oči dolge neprespane, podarjala meni si, zahvalo ti tole pesem, tvoj sin rad poklonil bi. Obožal naj zguban tvoj obraz, sledove skrbi je prisal čas. Obožal srebrne, naj lasi dlani drtiče. Še vedno si lepa mamica, tvoj sin te iskreno rad ima, a včasih ti to pokazati ne zna. Čeprav zdaj sem že odrasel, čeprav za se sam skrbim, še vedno si tukaj za me, na svet tvoj še kdaj dobim. Vem, da tako ostalo, do konca bo tvojih dni. Sem tole, tvoj sin rad poklonil bi. Obožam naj zguban tvoj obraz, sledove skrbi je vrisal čas. Obožam srebrne, naj lasi dlani drtiče. Še vedno si lepa mamica,
Tvoj sin te iskreno rad ima, a včasih ti to pokazati ne zna. Obožam naj zguba tvoj obraz, sledove skrbi je vrisal čas. Obožam srebrne, naj lasi dlani drtiče. Še vedno si lepa mamica, tvoj sin te iskreno rad ima, a včasih ti to pokazati ne zna. Ansambel Pik iz Šentjurja pri Celju. Zasledila sem, da fantje poleg narodno-zabavne in zabavne glasbe igrajo tudi stare avstrijske koračnice, ampak seveda ne smejo kar takoj vsega pokazati. Z nami pa že naslednji govornik, to je župan občine Mežica, gospod Dušan Krebel. Lepo prosim. Spoštovane jubilantke, spoštovani jubilantki, ljubijanti, v imenu vseh občank in občanov občine Mežica in seveda tudi v mojem imenu vam izrekam iskrene čestitke ob vašem visokem jubileju. Izrekam vam pa tudi iskreno hvalo in zahvalo in globoko spoštovanje za vse tisto, kar ste v teh letih na vašem področju, ki je mnogotero postorili. In za naprej, v sožitju vam želim še veliko, veliko uspešnega dela in naj vam ne zmanjka energije. Hvala. Hvala lepa, gospod župan. Francija, se strinjaš, da ti zdaj mikrofon primeš malo? Tako, ja, kar v mikrofon. Kdo pa zdaj pride na oder? Fly Animals. Je Farty Animals, točno, kar pridite, fantje. A bova še pesmico povedala, katera bo ta prva? Franci? Ne maraš med vsega. Ja, ne moraš med vsega, potem pa, če tale list ne laže, maček mori in Farty Animals. Tako, hvala lepa za povabilo. Zelo smo veseli, da smo lahko z vami danes. Zaigrali bomo najprej eno našo. Svet ne fer za tega, ki je milioner. Ti vsak dan na mizi grača, ne za kmete ne debrača, ali ne se splača, ko ura hitro čas obrača, da se triši za stvari in dela sence iz ljudi. Mam za intelektualce slabo novico zarad malce, ti za jest filozofija, kakor fajn pečena svija. In za učitelje in znalce, ter se javne kriminalce, pa vse firme in zavode, ben več nima go gospode. Ne moš med sega, ti je vsega treba, ne pomnem takšnega, ki bi po zemljo kaj odnesel si. Ne moš med sega, kaj ti je vsega treba, na dan bo gleba, jaz si ti, bez kovnik skupaj bomo šli. Materializma, nam vsem fali optimizma, zarad marsik irganizma, smer boljši pa še karizma. Tud politika ni zumba, ko gre se Krištofa Kolumba, riše tisnovi do krave, trese se zarad postave. Se spomnim starega refrena, Majna, Katja in Irena, če se strini boš igral, na koncu boš sam ostal. Nisem še videl debeluha, ki bil bi brez trebuha, buče meka so zastrije, imajo minus kalorije. Ne moš med sega,
kmetijo sega, triba ne pomnem takšnega, ki bi od zemlje kaj odnesel si, ne moš me cega. Kmetijo sega, triba na napo, kjeba jaz je ti, peskovni skupaj bomo šli. Treba ne pomnem takšnega, ki bi pod zemljo kaj odnesel si. Ne moš med sega, kaj ti jo sega. Treba na dan pogreba, jaz se ti peskovnik skupaj bomo šli. Ne moš med sega, kaj ti jo sega. Treba ne pomnem takšnega, ki bi pod zemljo kaj odnesel si. Ne moš med sega, kaj ti jo sega. Treba na dan pogreba, jaz se ti peskovnik skupaj bomo šli. Kaj ti jo sega, treba na dan pogreba, jaz se ti, peskovnik skupaj bomo šli. Hvala lepa. Prav. Pa če dovolite, imamo tudi mlade poslušalce, še posebej tu pred nami, pa gremo eno za otroke. Ko zapoje zvonček uri, prebudi se maček muri. Stačko si oči pomane, dvigne rep in hitro stane, in hitro stane. La la la, la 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 la. Mačjo posteljo prezrači, mačjo suknjo pokrtači. Zdaj tam se odpravim, ker smo pri veseli kravi, veseli kravi. La la la, la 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 la. Tam ga čaka stara miza in to čaka muca Liza, ki prinese loček pleka in še mači kruh od peka. Pojedače pomno pise, morju mače časom piso, se prebere brez razlike, tudi bejce in pike. Daj, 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 daj. La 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 la. Tam ga čaka stalna miza in to čajka muca Liza, ki prinese loček mleka in če mači kruh od peka. Pojedači pogljubi se morju, mače časom piso, se prebere brez razlike, tudi vejce in pike. Da, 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 da. Potle plača in čez cisto gri na sprehod mačje misto. La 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 la
Hvala lepa in ostanite srčni. Hvala, čau. Slep je odšel v svet. Tam pa promet zaznoret. Oči so naše okno v svet, a zato je treba zdrave imeti. Nekateri te sreče nimajo, a slike sveta jih vseeno zanimajo. Ne poznajo rumene, zelene, rdeče, vedo le, da tako se jim reče. Vseeno radi živijo in se veselijo. Ko nekaj dobrega dobijo ali naredijo, je zapisal učenec osnovne šole Jojričevega Drejčka Matic Gorenšek. Na oder pa vabim županjo občine Črna na Koroškem, magistro Romano Lesjak. Spoštovani člani Društva Sožitja Mežiške doline, iskreno vam čestitam ob vaši 50-letnici in vam hkrati želim, da še naprej živite vse tiste vrednote, ki jih v društvu gojite in ki jih je omogoče v naši družbi premalo. To so odkrito srčnost, prijateljstvo, iskrenost in prostovoljstvo. To je vse tisto, kar našo družbo bogati in kar dela vaše društvo tako veličastno. Zato vam želim, da ostanete še naprej takšni in da z veliko vnemo in z veliko srčnosti in seveda ljubezni do vseh tistih, ki izdružujete, ki sestavljate to društvo, da še naprej delate v dobro nas vseh. Saj smo zaradi vas tudi mi lahko drugačni. Prej je bilo povedano izredno veliko lepih besed in ko pomislim na člane vašega društva, ko pomislim na vse tiste, ki vašo pomoč potrebujejo, si vedno rečem, da vam je potrebno pomagati in vam stopiti ob bok. In to pomoč vam ponujamo v Črni še naprej. Želimo vam veliko pozitivne energije, in to prenašajte tudi na vse nas, ki jo prav tako potrebujemo pri svojem delu. Vedno mi pridejo v misli tudi besede Toneta Pavčka. Vsak človek je zase svet, čuden, svetav in lep, kot zvezde na nebu. Taki ste vi, taki so vaši otroci in mi smo tisti, ki se lahko zgledujemo po vas. Najlepša hvala vam za vaše delo in še naprej veliko srčnosti in veliko uspeha pa potrpežljivosti tudi v svojem okolju, pa tudi z nami. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa županja. Med tistimi, ki so nam danes velikodušno ponudili roko, so tudi Rebeka Viltužnik, Luka Ocepek, Luka Kert in Davorin Šiler, ki bodo zdaj zapeli, potem pa prihaja v našo družbo, Franci. Eva Boto. Eva Boto, tako je. Probudi mi telo, još je vatre ostalo, dodirni mi dušu, srce je vrelo, za tebe je Amen.
čujem, gleda mi vidi. Sam jo prvi put u Slobodeci. Dole u Ljubljani dok trajao je bum festival. Bacila je ruke oko moga vrata, je. Yeah. I rekla aki, ba nismo dobar par i zato mala kreni. Ajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propade stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Ajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propade stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Mala stoj, što ti misliš o meni? Da sam samo mačka, samo za jednu noć. Ne, ali ja sam samo još danas ovdje. Kada opet moći ću doći, zato mala kreni. Ajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bar. Šteta bi bila da propade stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Ajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bar. Šteta bi bila da propade stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Ajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propade stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Ajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propade stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Kad kažeš da smo tako dobar par. Nisem vela, da sem blaža napovedana. Pardon. Lep pozdrav še z moje strani. Zelo sem vesela, zelo sem v bistvu, z veseljem sem se odzvala danes današnjemu povabilu.
In za vas bom odpela dve pesmi. Prva je pa, jaz vem, da sem se znašla tule med samimi iskrenimi ljudmi, valjda, če smo pa sami Korošci tu, a ne? Tako da dajte si en aplavz. Pa bi jaz kar začela s tole med iskrenimi ljudmi in upam, da zapojete z mano tole pesem, mislim, da jo vsi znate. Med iskrenimi ljudmi se nikoli ne zgodi, da zmaga laž. Pri vseh drugih pa velja, da je nekaj slabega, če preveč priznaš. Kar da svet stoji, so na njem živeli ti in ti. Človek bližnjega spozna, koga ta enkrat izda, to takrat pomalo ve. Med iskrenimi ljudmi so preproste vse reči, kot jaz sem dan. Se pa najde marsikdo, ki se zdi mu prepusto, če je svet ubran. Če misliš tudi ti, da je dolg čas brez laži, odi raje z njo. In naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudi. Da vas slišim zraven. Med iskrenimi ljudmi so preproste vse reči, kot jaz sem dan. Se pa najde marsikdo, ki se zdi mu prepusto, svet ubran. Misliš tudi ti, da je dolg čas brez laži, odi raje z njo. In naj se s tebom jutrišnji med iskrenimi ljudmi zbudi. Najlepša hvala. Okay, se slišimo. Zdaj bom pa zapela še eno skladbo, ki govori o življenju in o tem, da res bodmo veseli, bodmo srečni za vsak dan, za vsako sekundo, ki jo imamo, ki jo živimo. In bodmo veseli pa hvaležni za ljudi, ki nas obdajo, ki nas imajo radi in ki imamo mi radi njih. In to je, mislim, da vse, kar šteje v življenju, ljubezen. Tako da in upam, da bom zdaj tole ljubezen do glasbe, ki jo imam, delila tudi z vami s tole pesmijo. Kaj je to življenje? Z
skoraj sem se zabila. Vse se komu da, rodi srečo ga, mladost obsije, a pride čas na smeh se pogreni, upanje za hip mu skrije leg dobika. Je to življenje sreča, ki vzdrži trpljenje, druga druga da oči pogledamo. Ere lahko nas jutri več ne bo. Vsi ljudje hitimo le, kot da se več ne poznamo, radi ime. Li bi prav vse, prav vse, kar je, a prazni nas vse to, kar imamo. Le dobi, kaj je to življenje, sreča, ki vzdrži trpljenje, druga druga. Vsi ljudje hitimo le, kot da se več ne poznamo. Radi imeli bi prav vse, kar je, a prazni nas vse to, kar imamo, je prepevala Eva Boto v pesmi Kaj je to življenje? Slovenski popevke leta 2016, ko jo je Eva takrat odpela, je Nuša Dren, da vsi jo poznamo, rekla, ma na jok mi je šlo, ko sem poslušala, tako lepo je Eva pela in seveda se strinjamo zagotovo vsi z Nušo. In vsem tem hitenju in drvenju se je danes za vas, ki praznujete, za nas, ki praznujemo, ustavil tudi župan občine Ravne na Koroškem, dr. Tomaž Rožen, prosim. Spoštovani člani in članice Društva Sožitje, spoštovani otroci, lep pozdrav nazadnje tudi v imenu občine Ravne na Koroškem. Najprej bi seveda želel čestitati za 50. obletnico vašega delovanja v dobro seveda vaših in tudi naših otrok. Hkrati pa se vam bi seveda zahvalil za vso prehojeno pot v teh 50. letih. Vašim otrokom v Zibelko ni bilo položeno vse, kar bi jim lahko bilo, in seveda z vašo pomočjo, s pomočjo vašega društva Sožitje, ste prihodili kar trdo pot, neusmiljeno pot, da ste to sožitje ustvarili, da ste vašim našim otrokom ustvarili boljše življenje, da ste ustvarili to sožitje med nami
in lahko prepričan sem, da lahko trdim, da je na podlagi društva Sožitje seveda pogled na otroke in seveda tudi odrasle z motnjami duševnem razvoju bistveno drugačen. Čestitam vam za to so prehojeno pot, za vse borbe, za vse bitke, ki ste jih dali skozi. Starši teh otrok najbolj dobro veste, kaj je to. Mi v lokalni skupnosti vas spremljamo, vas podpiramo, seveda od predšolske vzgoje oziroma starosti vaših otrok do odraslosti. Prisostovali smo tudi nekaterim vašim bitkam na ravnah, ko ste udarili po mizi in rekli državi, da tam je pa meja, tam naprej pa naj ne kratijo pravic vaših otrok. Doživeli smo te borbe, vam pomagali in zato seveda vam čestitam za vso prehojeno pot. Ta uspešna pot, rezultat te uspešne poti je seveda bistveno boljši položaj teh otrok, teh oseb, kot bi bil, če vi ne bi delovali. Hkrati pa sem prepričan, da se nasplošno izboljšuje to stanje, da pred 30 leti najbrž vseeno ni bilo tako dobro poskrbljeno za te otroke, kot je sedaj. Hkrati pa seveda boste težko ponovili tako uspešno pot, ampak verjamem, da se boste trudili, da boste še izboljšali seveda rezultate svojega delovanja v dobro vseh. Na ravnah ste v zadnjih 10 letih prejeli 4 priznanja, kar pomeni se, da vas cenimo, da smo ponosni na vaše delo, ki je bilo do sedaj opravljeno. Kot rečeno, seveda čaka vaš težko delo, da boste še nagradili vaše uspešno delo. Torej, čestitka in zahvala z moje strani in pa skromen paket za predsednika, ker je prejel že 4 priznanja na ravnah v kratkem, oziroma še prej gospa Ozimic, njegova predhodnica. Torej, prosim. Hvala še enkrat, pa uspešno delo še naprej, pa čestitke. Jaz se v imenu društva Sožitje vam najlepše zahvaljujem in upam, da bomo še naprej tako sodelovali kot zdaj. Hvala lepa, gospod župan. Franci, midva sva pa zdaj videla tam zadi že ene fejst, fante v narodnih nožah in seveda dekle Carmen je ime. Boš mi pomagal povedati? Ansambel Rosa. Ansambel Rosa prihaja na oder. A veš, Franci, član ansambla Rosa, Jani, je pa tudi moj radijski sodelavec in sem se rekla, pa zakaj bi Rosu midva pravzaprav, Franci, pridi, napovedovala, bova dala midva mikrofon kar Janijo, oziroma ga Jani ima. Jani, kje si? Pridi. Lepo zdrav. Ja, ponavadi Janija poslušate ob sredo zvečer, ne? V paradi domačih, takrat ga ne vidite, si ga lahko predstavljate, danes pa tale izziv. Povej malo, kaj se dogaja, kaj boste zaigrali. Najprej čestitke tudi v imenu ansambla Rosa za vašega Abrahama oziroma 2x25 let. Hvala za povabilo, radi se udeležimo tudi takih prireditev in radi pomagamo. Barbara, a ti ne veš več povedati, kaj je o ansamblu Rosa? Glede na to, da se že poznamo več kot 25 let, no, tudi ansambl Rosa počasi. Sledimo 50-ki, 2 leti še, do 25, pa naprej. Zaigrali pa bomo 2 lepi skladbi, Pravi prijatelj, ena taka ta prava za vse prijatelje, pa za vse, ki radi pomagate, pa še ena naša lastna skladba, Babica naša slavi. Ansambl Rosa. Hvala. Ljudi si vedno bil
življenju, ko ne znaš naprej, ko ne veš, katero smer bi vodil svoj korak. Želimo ji zdravja, naj dolgo živi, so za sreče pa polzi. Je praznik narisal na lica, na smeh, radost iskra prižgala v oči. Spletel čas je srebrne in nitke v nasi, da še bolj šarmantna je. Vračamo si, saj po kruhu potici diši. Ko na pragu nas babica stisne v objem, kar ostali bi v njem. In danes, ko babica praznik slavi, v naši družbi se dobro drži. Ni potrebno veliko besed, če pogled, ritmu polke se vrti. Domači smo zbrali se vsi, danes babica naša slavi. Zaželimo ji zdravja, naj dolgo živi, so za sreče pa polzi. So za sreče pa polzi. Franci, tak so špilali tile ansambl Rosa, da smo skoraj zaplesala zraven, a ne? Ja, ja malo menjkal, da bi oba dva zaplesala, tak so fajn špilali. Ampak, Franci, ti zdaj ne smeš biti nič zadihan, ti že veš zakaj, moraš ostati v fajn formi. Jaz sem danes tak ponosna na tebe, Franci. Ti si super sovoditelj, zdaj boš pa tudi pel. Drži. Tudi bom pel, ja. Veš, kaj ti našim obiskovalcem povej, da si pa malo ti kriv za nastanek tega zbora, oziroma za ime tega zbora? To sem se jaz spomnil za šeti pevski zbor, Mlada srca. Ime Mlada srca je Francijevo. Kje si pa idejo Franci dobil? To smo se pa zreski pogovarjava, kak bi se imenovali. Jaz sem pa rekel, če ti je prav, bom pa povedal, da Mlada srca. Si pa dobil idejo pri Radenski tri srca, a drži? Ja, Radenska tri srca, ja. No, nastala so Mlada srca, vidite, kako zelo zanimivo razmišlja naš Franci. Zdaj te bom pa jaz kar prepustila, da se svojim pevcem pridružiš. Mlada srca,
nam bodo zapela, pa jaz verjamem, da bojo zelo veseli, če boste zapeli tudi z njimi vi. Rad bi ti rekel nekaj lepega, nekaj, kar nosim na duh srca, pa se boji, da izdal bi ti vse, kar rad bi od tebe skril. Rad bi ti rekel nekaj lepega, nekaj, kar nosim na duh srca, pa se bojim, da ni več poti, za naju ni upanja. Še zadnjič skupaj sva sama, še zadnjič skupaj se smejeva, vse, kar bilo je med nama, kot najstnika skrivava. Še zadnjič skupaj sva sama, še zadnjič skupaj se smejeva, vse, kar bilo je med nama, kot najstnika skrivava. Rad bi ti rekel nekaj lepega, nekaj, kar nosim na dnu srca, pa se bojim, da izdal bi ti vse, kar rad bi od tebe skril. Rad bi ti rekel nekaj lepega, nekaj, kar nosim na dnu srca, pa se bojim, da ni več poti, za naju ni upanja. Še zadnjič skupaj sva sama, še zadnjič skupaj se smejeva, vse, kar bilo je med nama, kot najstnika skrivava. Še zadnjič skupaj sva sama, še zadnjič skupaj se smejeva, vse, kar bilo je kot najstnika skrivava. Vse, kar bilo je med nama, kot najstnika skrivava. Molitev srce naj ponese,
še upanje. Po ustnicah še tvoje ime me poljublja, nišče ne ve, kako mi je. Viš, da tudi angeli se jočejo, tudi njih je taj kudo. Viš, da mi obiješ dušo in telo, ko ne najde te oko, ostavo zna vedno le, globoko v srcu moj skriti poraz. Ostavo za vedno le, globok v srcu moj skriti poraz. Franci, koliko aplauzov danes, a se fajn počutiš, je lušno, a ne? Ja, fajn je, ja. Pa meni se dopade, ko je teko ljudi štole dvorani. Meni se tudi to dopade, Franci, a se bom zahvalila vsem tem čudovitim ljudem, ki so nam nocoj in ki nam iz dneva v dan, iz leta v leto ponujajo roko. Bova rekla hvala, en velik hvala. Hvala. In zahvala seveda tudi vsem donatorjem in podpornikom te nocojšnje slavnostne prireditve, ki so jo omogočili občina Prevalje, Telekom Slovenije DD, kabelska televizija Ravne DOO, fotostudio Aleksander Ocepek SP, vrtnarija in svetličarna Pori, Simon Pori SP, Delalud DOO, Koroški radio in pizzerija Koza Nostra, Matjaž Pandev, SP. Sem vse povedala, a ne? Ja. Pa seveda, moj čudovit sovoditelj, Franci Pongrac. No, seveda, organizatori se zahvaljujejo tudi vsem nastopajočim, ki smo se odpovedali honorarju. Tako, spoštovani obiskovalci, premnoge, prelepe besede. Premnoge, prelepe besede so bile nocoj izrečene, morda smo katero izpustili, pa bi radi vi dopolnili. Tako da, če imate kakšno lepo željo na nadaljni poti društva Sožitje Mežiške doline, vabljeni seveda na oder, tako da bova malo počakala še s Francijem, če se nama kdo pridruži, če ne bova še midva morala kaj povedati. Ja, bomo pa malo počakala. Tako da, če še kdo z lepimi željami želi dopolniti to čudovito druženje, seveda vabim. Ja, aha, ter izvolite. Vidiš, Francija na gospa že pride. Dobar večer. Bravo, društvo Sožitje, iskrene čestitke za vaš 50. rojstni dan, iskrene čestitke tudi za tako prireditev, ki ste jo danes izpeljali. Vrtec Ravne na Koroškem vam želi še mnogo kamenčkov, da jih dodate v vaš mozaik in vse dobro na vaši poti. Hvala lepa. Predsednika seveda prosim, da pride na oder. Dobar večer, hvala lepa za čudovit večer. Medobčinsko društvo Sožitje Kranj vam želi še nadaljnjih uspešnih 50 let. Drugo leto pa naše društvo praznuje in se vidimo v Kranju. Lepo vabljeni. Spoštovani člani društva Sožitje,
dragi naši prijatelji, tudi v imenu Centra za usposabljanje, delo in varstvo vam želimo voščiti iskrene čestitke ob častitljivem jubileju 50. obletnici. 50 let nas že kar nekako skupaj povezuje. Danes praznuje Društvo Sožitje, čez nekaj mesecev praznuje 50 let tudi Center za usposabljanje, delo in varstvo. In vsa ta leta smo nekako skupaj preživeli, skupaj prehodili, bili skupaj eden ob drugem, z roko v roki, z ramo ob rami, si sledili, se vodili, eden drugega in si med sebojno pomagali. In tako želimo, kaj ne, naši dragi uporabniki, naši otroci, odrasli, starejši, ki tukaj pri nas bivajo že polnih 50 let nekateri, da bi naprej sodelovali še tako. Ostanite in hvala, ker ste, in ostanimo v sožitju še naprej. Hvala lepa. Dobro večer, Koroška. Prinašam pozdrave iz severne Štajerske, Podravske in Pomurske regije. Nocoj je bilo toliko lepih, toplih besed povedani, da skoraj ni kaj dodati, pa vendar. Veste, ko smo mi tudi že praznovali 50 let, mi smo malo starejši od vas. Darilo smo pa predsedniku že zunaj dali, da ne bi bilo koruptivnih dejanj na vidiko. Vendar bom povedal nekaj beseda sožitje. Ko je Zveza Sožitje, takrat, če ni bila zveza, sprejela besedo sožitje, jo je kdo, malo kdaj kdo izrekel. Danes je pa ta beseda zlorabljena, od politikov do tega vsega. Če bi vsi ti odločevalci naše preteklosti, sedanjosti in prihodnosti besedo sožitje dejansko uporabljali v pravem pomenu besede, kot jo uporablja vsa društva širom Slovenije, ki jih je 52, danes v Sloveniji ne bi bilo toliko revščine, slabega počutja, živeli bi dejansko vsi boljše. Zato tukaj ob tej priložnosti je prav, da tudi naslovimo našim poslancem in vsem tem, ki nam odločajo, da bi tudi imeli nekako bolj premišljeno besedo, ko se je potrebno zavzeti za osebe s posebnimi potrebami, za osebe z motnjami v duševnem razvoju. Mi bijemo bitko iz dneva v dan, ne za sebe, za naše otroke. Mi starši smo tista gonilna sila, kateri občutimo to dejansko težavnost in tegobe vsaki dan. Zato ne bomo odnehali, dela nismo končali, šele na začetku smo. Želim društvo Sožitje Mežiške doline še dobro sodelovanje. Sedanjega predsednika sem spoznal pred 25 leti. To je dejansko polovico vašega delovnega življenja. In to na prekrasnem rekreacijskem dopusto v Kranjski gori, kjer radi zahajamo tudi naši člani in vaši. Tako želim ti, Marjan, vse dobro, tudi športna sekcija, nogometna, mogoče se bomo spet daj srečali tukaj na kakšnem turnirju. Vse najboljše, hvala. Spoštovane, spoštovani jubilanti, člani Društva Sožitje, predsednik in vsi gostje, prinašamo vam tople pozdrave iz čist druga konca Slovenije, iz Obsotelja in Kozjanskega. Vsi vam čestitamo, občudujemo vaše delo. Naj povem, da je naše društvo pa najmlajše v Sloveniji, drugo leto bo staro komaj 10 let. In taka društva, kot je vaše, z Marjanom na čelu in prej z tvojo predhodnico, gospodanico, so nam vzor, zato se vam zahvaljujemo in vam še enkrat čestitamo za vaše delo in vam želimo vse dobro tudi naprej. Lep pozdrav tudi iz najbližjega kraja, Slovenj Gradca. Moram povedati, da jaz sem, mislim, da po starosti sicer ne, ampak po stažu najmlajši predsednik tule okol.
Upam, Marjan, da mi bo še naprej tek zvest okazal pot, kaj je treba delati, pa kak je treba delati. Jaz se še učim, pa vidim, da se imam veliko za naučiti, tako da čestitam vam vsaka čast. Tako naprej. Toliko lepih besed, je pa seveda prav, da zaokrožimo in s tem tudi današnje dogajanje na najlepši možni način, ali pa vse zagotovo na enega najlepših možnih načinov, z glasbo seveda. Tako vabim zdaj ponovno na oder ansambel Rosa in vse ostale nastopajoče, ki so še z nami. Jaz sem kar dve rožici dobila in si bom dovolila, Franci, da eno tebi dam, ker si mi danes tak super sovoditelj bil. Izvoli, zate je tale. Ob koncu pa, kot rečeno, še ena pesem, poslavljamo se z večno zimzeleno, Slakovo, oganili ste že, ker je prej že Andrej pogumno meh raztegnil v dolini tihi in seveda prav je, če se pridružite in zapojete tudi vi ob koncu z nami. Hvala lepa in lahko noč.